Kaj je varuh integritete? Kdo skuša vplivati na odločitve, ki zadevajo vse nas? Želite vedeti? Spletno orodje Varuh integritete vam nudi pregleden vpogled v odločitve, ki jih sprejemajo nosilci politične moči v naši državi. Z Varuhom integritete lahko na preprost način pregledate, kdo, kdaj in kako je lobiral pri vladi in parlamentu in s kakšnim ciljem. Ali pa preverite, kdo ne sme poslovati s katerim ministrstvom zaradi omejitev poslovanja. V Transparency International Slovenija smo prečistili podatke o poročanih lobističnih stikih ter omejitvah poslovanja in jih prikazali tudi grafično za enostavnejši nadzor javnosti nad delom odločevalcev. Obiščite spletno stran Varuh integritete, s katero krepimo transparentnost in raven politične integritete v Sloveniji.